Danes bi rad z vami delil pričevanje odraslega moža, ki se mi je globoko vtisnilo v srce. Nekdo, ki ni bil veren, ga je vprašal, ali si kristjan, in on je odgovoril, sem. In ga ta drugi vpraša, no potem mi pa povej, kje se je Jezus rodil. In ta nekako v zadregi reče, ne vem. In ga potem tisto vpraša, no, pa mi vsaj povej, kje je umrl. Pravi, tudi tega ne vem. Morda veš, koliko let je živel na zemlji in kdo ga je dal ubiti. Tudi tega ne vem. Pravi, no, potem pa vsaj nekaj njegovih glavnih čudežev, po čem je Jezus bil znan v svojem času. Pravi, po pravici ti povem, ne vem. In tisti drugi reče, pa ti nisi veren, ti si isti kot jaz, ti si ateist. Ti ne veš nič o Jezusu. In ta mož pravi, res je. Na nobeno tvoje vprašanje ne vem odgovora. Vem pa nekaj. Če bi me srečal pred enim letom, bi pred seboj videl pijanca. Če bi me spoznal pred enim letom, bi ti povedal, da sem včeraj pretepel ženo in jo skupaj z otroci nagnal ven iz hiše. Če bi me spoznal pred enim letom, bi videl pri nas doma razbito pohištvo, posode po tleh, veliko gorja in solz in trpljenja. Potem pa sem spoznal Jezusa. Res je, ne vem, kje se je rodil, ne vem, koliko let je živel na zemlji, vem pa, da je rešil mene in mojo družino. Vem, da se je v naše domove znova vrnilo veselje, upanje in da smo znova družina. In vem, da je Jezus moj Bog in moj brat in moj odrešenik. To vem. In o teh besedah, dragi bratje in sestre, prepoznavam tudi svoje življenje, svojo življenjsko zgodbo, svojo življenjsko pot. Tudi jaz sem imel in imam krasno družino. Imam zlate starše, imam brata, imam sestro, nečake, mnogo sorodnikov, prijateljev, dobrotnikov, veliko človeške bližine, topline, dobrote. Vse to mi je bilo v življenju podarjeno. Imam čudovito rojstno hišo, velika je, lepa. Imel sem službo in tudi sedaj imam zagotovljeno življenjsko varnost. Imam avto, dopust, obleke, hrano. Imam pravzaprav vse, kar potrebujem za dobro življenje. A vedno sem čutil, da mi nekaj manjka, da me nekam vleče, da nekaj v mojem srcu gori. In že kot mladostnik sem začutil željo po molitvi. Začutil sem željo po branju Božje besede, pričel sem obiskovati sveto mašo in sem spoznal, da vse to, kar imam, ni dovolj. Da mi je potreben nekdo, ki lahko uresniči moje najgloblje hrepenenje po veselju. Vsi, ki me poznajo, vejo, da sem vesel človek. Rad pojem, rad plešem, rad se smejim, rad imam družbo, rad imam ljudi okoli sebe. Iščem veselje in poskušam deliti veselje. A odkril sem, da veselje prihaja samo od njega. Da je pravo veselje tisto, ki nam ga podarja Bog, kajti to je veselje, ki seže v srce. To je veselje, ki nam daje moč tudi v bolezni. To je veselje, ki nam daje upanje tudi takrat, ko nas kdo poniža, razočara, ko nas svet gazi in lomi. To je veselje, kakršnega ta svet ne more dati. In spoznal sem, da me je Bog prerodil v veselju in mi je prinesel in podaril veselje. In tudi vam, ki se pripravljate na praznik Jezusovega rojstva, želim, da bi spoznali in sprejeli to veselje. Daruje se vsem, ni bilo podarjeno samo meni in izbranim. Podarjeno je lahko tistemu, ki odpre srce. In vam želim lepe, mirne, blagoslovljene božične praznike in prerojenja v veselju, ki prihaja na sveto božično noč.